Prva lokacija, Krka v Mršeči vasi. Regijski center za obveščanje dobi obvestilo o pogrešanih osebah na reki. Na terenu odhitijo enote iz Gasilske zveze Šentjerne, ki iščejo pogrešene na bregu in v vodi. Potem je bila tukaj prometna nesreča. Na obvoznici je čez noč avto zgrmel z ceste. Nam pa se je podrlo še drevo, tako da je bila nesreča še toliko večja. Pri gradu Vrhovo smo se preizkusili v čiščenju ruševin in iskanju pogrešene osebe v ruševinah. Na koncu pa so posredovali ob eksploziji in požaru v kotlovnici v kulturnem centru. Z vajo so preverili tehniko, s katero razpolagajo v gasilskih domovih, delo z radijskimi postajami in pozivniki ter usposobljenost gasilcev. Kot PGD Šentjerne pogrešamo kvalitetne prostore, v kateri bi lahko delali in bi tudi omogočili boljše pogoje za delo društva kot delo gasilske zveze in v končni fazi štaba, kot smo ga danes videli. V vaji je sodelovalo prek 100 gasilcev iz Mokronoga, Trebnjega, Škocjana, Šmareških Toplic, Kostanjevice na Krki ter gasilske zveze in gasilsko-reševalnega centra Novo mesto. Zato je pomembna predvsem organizacija. Tukaj je veliko število gasilcev in da se to prav razporedi, je zelo pomembno. Vodja vsega je Boštjan, Vitri je tehnično reševanje, priprava orodja Igor iz HTRV-ja ven vse. Ves les, Luka, Nikolaj, reševalna oprema za poškodovanca. Poleg članov vseh 10 prostovoljnih društev v občini Šentjerne pa so se v eno akcijo vključile tudi članice tamkajšnje enote prve pomoči civilne zaščite.